Arhitekturni vodič je pregled oziroma bo pregled sodobne arhitekture Maribora od leta 1992 do leta 2012. V njem bo obsežno za vodič, obsežno predstavljenih nekaj več kot 70 objektov, ki so nastali v tem obdobju. K temu bo dodan še del pomembnejših stavb, ki so nastale v socialističnem obdobju, torej med drugo svetovno vojno in čas in pa osamosvojitvenim obdobjem. Nove gradnje najdemo v tem mestu posod. Nove gradnje predstavljajo popolnoma novo obdobje, lahko rečem obdobje tretje generacije, ki v mestu deluje. Jasno sledi nekim globalnim trendom, lahko rečemo, da je ta nova arhitektura mnogo bolj ikonična, to pomeni posamične stavbe, so tukaj majhne arhitekturne ikone oziroma ena majhna dela zase. Ne gre več za koncepte povezovanja stavb v neke zaključene celote. Dejstvo je, da mesto ni bilo pripravljeno oziroma z urbanistično regulativo pripravljeno na te procese, ali po drugi strani je želelo imeti nakupovalna središča, gre za zasebne investitorje, ki so pač zasedli nekaj zelo dobrih lokacij, vplivali s tem na življenje in razvoj mesta, ampak mislim, da noben nakupovalno središče ne predstavlja razvojne tragedije za to mesto, konec koncev na teh lokacijah lahko čez nekaj mest gledamo nekaj popolnoma drugega. Trenutno glede na gospodarsko krizo oziroma na situacijo, v kateri je več kot 80% gradbenih podjetij v tem mestu skolapsiralo, jih ni več. Pravzaprav nihče ne zna napovedati, kaj se bo zgodilo. Najbrž bodo arhitekti primorani spet delovati v manjšem merilu, to pomeni interjer, kakšni manjši posegi v urbani prostor in čakati na nov zagon gospodarstva in gradbeništva.